Splošna bolnišnica Murska Sobota je maja v sklopu projekta Epidemiologija srčnega popuščanja v Sloveniji, prevalenca, hospitalizacije in umrljivost, ki ga financira Javna agencija za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije, pričela izvajati presečno epidemiološko raziskavo o pogostosti srčnega popuščanja v Murski Soboti oziroma Sobota Heart Failure. Srčno popuščanje je zdravstveno stanje s pogostimi hospitalizacijami, visoko umrljivostjo in velikimi stroški obravnave. Na splošno velja, da je pogostost srčnega popuščanja v prebivalstvu do 2% in da se starostjo strmo narašča. Gre za resno obolenje, ker srce ne prečrpava dovolj krvi za potrebe telesa, kar povzroča nabiranje tekočine v pljučih in ostalih delih telesa. Če je srčno popuščanje pravočasno odkrito in ustrezno zdravljeno, imajo lahko bolniki prav tako dolgo in kakovostno življenje. Srčno popuščanje je edino stanje med srčno-žilnimi boleznimi, katerega pogostost narašča. V Evropi je več kot 10 milijonov bolnikov s srčnim popuščanjem. Raziskave različnih držav so pokazale, da vsako leto na novo zboli 1 do 5 bolnikov na 1000 ljudi. Skupno število vseh bolnikov s srčnim popuščanjem pa je od 3 do 20 na 1000 ljudi. Poleg tega ima srčno popuščanje slabo prognozo, saj je umrljivost večja kot pri najpogostejših vrstah malignih obolenj. Zakaj ste se v Murskosoboški bolnišnici odločili za izvedbo projekta Sobota Heart Failure? Ja, razlogov je več. Torej, srčno popuščanje je edino stanje v kardiologiji, katerega pogostost narašča. Torej, je še vedno en neobvladan problem sodobne kardiologije in zaradi tega je prav gotovo to vredno raziskovati. Poleg tega so to vrstne epidemiološke študije, torej študije, ki se ukvarjajo s vprašanjem, koliko česa je oziroma koliko česa se pojavlja, so zelo redke. V zadnjih 10-15 letih jih v tem delu Evrope praktično ni, tudi v svetovnem merilu so to študije, ki se jih ljudje redko lotijo, predvsem zaradi tega, ker so zahtevne. Tako iz stališča odziva preiskovancev, kot tudi sredstev, ki jih morate vložiti, to in tudi potrebnega kadra. Torej, to so dolgotrajne študije, ki jih izvajate tako rekoč na terenu, ne čakate, da pride nekdo k vam, ampak jih povabite aktivno, da se odoležijo najprej presejalnega testa in pa potem še nekega potrditvenega testa za postavitev diagnoze in potem na koncu lahko poveste, koliko česa imate v vaši populaciji. Kako ste si zamislili izvedbo projekta? Sedaj en mesec projekt že izvajate. Kako to praktično poteka? Torej, govorimo o klasični zasnovi epidemiološke raziskave glede pogostosti nečesa v splošni populaciji. Torej, naša ciljna skupina so vsi prebivalci nekega določenega območja. V našem primeru smo zaprosili Statistični urad Republike Slovenije za reprezentativen vzorec, ki obsega 60% prebivalcev mesta Murska Sobota starejših od 55 let. In ti predstavljajo našo ciljno populacijo, ki jo želimo vključiti v našo raziskavo. Pri njih bomo najprej izvedli en test, eno analizo iz krvi, ki je v tem primeru presejalni test. Kaj pomeni presejalni test? Torej, ta test nam z veliko verjetnostjo izključi možnost srčnega popuščanja. Torej, če je negativen oziroma če je koncentracija tega presejalnega testa, ki se mu pravi en terminalni promožganski natriuretični peptid, torej komplicirano ime, ampak to je ena molekula, ki govori o volumski preobremenjenosti, torej da se levi prekat razširi takrat, ko je preveč v bistvu tekočine v telesu. Ne? In če je vrednost oziroma koncentracija te molekule dovolj nizka, potem lahko z 99% verjetnostjo izključimo srčno popuščanje. Če pa obstaja minimalna možnost za srčno popuščanje, torej to je pa, če bo ta koncentracija višja od neke mejne vrednosti, takrat pa bomo tiste preiskovance, ki še vedno niso bolniki, zato ker nismo potrdili nečesa, torej preiskovance, bomo potem povabili na razširjen diagnostični pregled, ki ga bomo pa opravili v prostorih bolnišnice Murska Sobota, kjer pa bo glavno diagnostično orodje bo pa ultrazvočna preiskava srca, s katero pa dobimo vpogled v morfologijo srca, v njegovo funkcijo in potem lahko pač na osnovi te preiskave povemo, ali gre pri bolniku za srčno
takrat pa že pri bolniku za srčno popuščanje ali pa pač povemo, da za srčno popuščanje ne gre. Mogoče še to, tisti prvi presejalni del raziskave obsega odvzem krvi in pa določitev koncentracije preomenjene molekule. Ta se pa lahko naredi v zdravstvenem domu v Murski Soboti ali pa v splošni bolnišnici Murska Sobota, obakrat v laboratoriju te ustanove. Kakšen je glavni namen projekta? Na začetku sem omenil, da je to edino stanje v kardiologiji, katerega pogostost narašča, torej še vedno nekako izziv za sodobno kardiologijo. In s to raziskavo bomo mi pravzaprav vsaj za mesto Murska Sobota lahko povedali, koliko oseb srčno popuščanje ima. Ker vsi ti podatki, oziroma številke, s katerimi operiramo sedaj, že imajo neko zgodovinsko vrednost, torej ni svežih raziskav na tem področju. Torej, lahko bomo povedali, koliko takih bolnikov je. Nekaj še moramo vedeti, za približno polovico bolnikov, ki srčno popuščanje imajo, so nekje v družbi in za njih sploh ne vemo, da ga imajo. Pa tudi bolniki tega ne vedo. Torej, vemo pa, da jim lahko pomagamo z ustreznimi zdravili ali pa z drugimi postopki zdravljenja, ki jim pomembno potem podaljšajo preživetje in izboljšajo kakovost življenja. Kakšni so glavni simptomi oziroma znaki srčnega popuščanja? Simptomi in znaki so zelo nespecifični. Pogovarjava se o težki sapi, o utrudljivosti, o otekanju v spodnje okončine in tudi midva, ki nisva še stara nad 55 let, sva kaj od tega že kdaj imela. Pogosto tudi osebe, čim so starejše, prilagodijo način življenja tistemu, kar zmorejo in na to ne polagajo pozornosti, čeprav lahko gre v ozadju za kakšno bolezensko stanje. Torej, ta raziskava je del enega širšega projekta o epidemiologiji srčnega popuščanja. Prvi del smo že zaključili, ki je bil vezan na analizo nacionalne baze hospitalizacij. Drugi del je pa ta o prevalenci. Torej, presejalni test predvidevamo, da bomo izvajali približno, torej, vabila za presejalni test bomo pošiljali v naslednjih 5 do 6 mesecih. V poprečju pošljemo 100 vabil tedensko. Začeli smo v začetku maja, pošiljamo približno 100 vabil tedensko zaradi tega, ker nimamo večjih kapacitet za izvajanje presejalnega pregleda. Ker vse na preiskave nekaj časa traja in če veva, da imamo vzorec 2861 ljudi, če to razdeliva 100, je to 28 tedno. Ne? Ampak malo prej bomo zaključili z vabljenjem na presejalni pregled. Pri presejalnem pregledu bi povedal naslednje. Za preiskavo preiskovanci ne potrebujejo biti tešče in ni potrebno, da pridejo naslednji dan, ko so prejeli vabilo. Torej, lahko pridejo kadar koliko imajo čas v tistih terminih, kot so navedene v vabilu, bodi si v laboratoriju zdravstvenega doma v Murski Soboti, bodi si v laboratoriju splošne bolnišnice Murska Sobota. Torej, še enkrat, ni potrebno biti na tešče in ni potrebno priti naslednji dan, lahko pridejo takrat, ko imajo čas. Katere so še ostale take pomembne informacije, ki mogoče so vprašanja za vse te potencialne preiskovance, ki jih zanimajo, se obračajo na vas, pokličajo, pa mogoče sedaj imamo priložnost, da lahko to povemo? Največ vprašanje s tem zvezi, torej, če morajo priti takoj, če morajo biti na tešče, odgovor smo že povedala, ne potrebujejo nobene napotnice. Torej, to je tudi mogoče važno. Potem, kot smo že prej povedala, vsi postopki v tej raziskavi so brezplačni in bi res apeliral na vse potencialne udeležence raziskave. Torej, veliko bi nam pomenilo, če bi se v čim večjem številu odzvali, ker je zanesljivost naših rezultatov je povezana s tem, koliko ljudi se bo odzvalo na presejalni test. Torej, čim več jih pride, tem bolj smo lahko prepričani v naše rezultate.
In res bi apeliral na vse, ki dobijo vabilo, naj se vabilo odzovejo, ker vse, kar bo potrebno, je, da oddajo kri, 4 ml krvi, to je manj, kot pa se odzame ob običajnem pregledu pri zdravniku. In s tem bodo verjetno naredili tudi nekaj zase. Ne? Torej, ni potrebno priti na pregled samo, če mislijo, da je nekaj narobe. Tudi tisti, ki so prepričani, da so popolnoma zdravi, je važno, da pridejo na ta presejalni test, ker tudi takšne potrebujemo, da potem lahko povemo, koliko oseb ima srčno popuščanje. Potem tisti, ki bodo pač imeli potem še diagnostični pregled, ne, teh računamo, da bo približno 30% od vseh, ki pridejo na prvi pregled, na presejalni pregled. Torej, če dava to številke, če pridejo vsi, potem nekako 800 do 900 jih bomo potem še detaljno pregledali. Tisti pregled je tudi zastonj. Glede tistega pregleda se bomo pa potem z vsakim posameznikom zmenili, kdaj mu ustreza, da pride. Torej, tam pa je potem vse to gre čisto na individualni nivo in se potem oglasi v bolnišnici, ker bomo pač diagnostični pregled opravili. Skratka, dobijo povabilo domov, ne potrebujejo se naročati, pridejo kdarkoli hočejo, brez napotnice, ni potrebno biti na tešče in za vse nadaljne informacije so potem individualno obveščeni. Tako, tu bi mogoče samo nekoliko korigiral, pridejo kateri koli dan, ko želijo, ampak v določenih urah. Ki so navedene v vabilu, to pa predvsem zato, da bodo kar najhitreje na vrsti, ne? Da ne pridejo takrat, ko ima laboratorij, ko je zapolnjen z rutinskimi preiskavami. Ne? Ampak katerikoli dan to pa drži. Vodja projekta dr. Lainščak pokaže dva primera. Primer dobro delujočega srca ter primer srčnega popuščanja. Primer normalnega ultrazvoka srca. Ne? Tukaj imamo, to je levi prekat, to je levi atri, to je mitralna zaklopka, to je desni atri, to je desni prekat, pa trikuspidalna zaklopka. Ta prekat je normalne velikosti, lepo simetrično se krči in to je primer, kakšno bo srce pri večini preiskovancev, ki bodo prišli k nam. Ne? To je pa primer enega bolnika s sistolično disfunkcijo levega prekata. Ta prekat, vidite, da se ta del giblja, ne? Ta del je pa stanjšan, pa praktično stoji. Ta del se pa minimalno gibla. Ne? In to je en primer sistolične disfunkcije, ker se levi prekat ne krči optimalno in je njegova črpalna funkcija zaradi tega zmanjšana. Tukaj je, temu pravimo, iztisni delež levega prekata, torej koliko krvi levi prekat, koliko svojega volumna iztisne v aorto, je tukaj znižen, to je okrog 20-25%. Normalno je nad 55. Torej, to je ena bolnica, ki je bila tukaj z srčnim popuščanjem. In potem, kaj svetujete takšnemu bolniku? Ja, takšen bolnik najprej treba vedeti, zakaj je prišlo do srčnega popuščanja, ne? Torej, kaj je razlog, ker je treba razdraviti razlog. Če je to ishemična bolezen srca, ki je dostopna zdravljenju, bodi si, da je to operacija, torej premostitvena operacija ali bypass operacija, ali pa da se da srčne žile dilatirati in vstaviti stent, ne, to je prvo vprašanje. Seveda pa hkrati začnemo tudi s farmakološkim zdravljanjem, torej vemo za nekatera zdravila, da absolutno podaljšajo preživetje in izboljšajo stanje bolnikov, torej damo tem bolnikom vsa tista zdravila, ki jih potrebujejo. Pomembno je pri teh bolnikih, da jih tudi spremljamo, da dovolj hitro lahko prepoznamo poslabšanje oziroma potrebo po dodatnih medicinskih postopkih. Nekateri od teh bolnikov so tudi kandidati za posebne vrste srčnih spodbujevalnikov, nekateri tudi za mehanično cirkulatorno podporo. Ko pa izčrpamo vse možnosti, pa je zadnja opcija še transplantacija srca. V primeru, da se takega stanja ne zdravi, pa sledi kaj? Ja, sledi hitro slabšanje srčne funkcije. Bolniki to občutijo kot zmanjšanje telesne zmogljivosti. Na koncu se pri minimalnem naporu zadihajo oziroma utrudijo. To res mislim pri minimalnem naporu. Oni ne morejo hoditi po stopnicah, pri hoji po ravnem imajo težave, v ležečem položaju imajo težko sapo. In če pridejo preko neke določene meje, potem pač nobena oblika zdravljenja ni uspešna. Vemo, da je preživetje teh bolnikov je slabše in da je njihova življenjska doba krajša, kot če srčnega popuščanja nimate.
Zdaj pa za zaključek še rezultate, ki jih tukaj sedaj boste prejeli, seveda to, kar spremljate, kar delate s tem projektom, boste prezentirali tudi na kongresu v Dunaju ali? Ja, načrti so taki, ne? Torej, prihodnje leto na Dunaju bo potekal kongres v organizaciji Heart Failure Association, torej Zveza za srčno popuščanje, ki je rečemo temu del Evropskega kardiološkega združenja in organizira največji svetovni kongres na področju srčnega popuščanja. Torej, načrt je, da se rezultati predstavijo tam, zato tudi želimo raziskavo spraviti pod streho v letošnjem letu, da imamo potem dovolj časa za analizo rezultatov in pa pripravo ustrezne oblike za prezentacijo na kongresu.